Danes je odbor za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano ob 12. uri, ki bo obravnaval dva predloga zakona, to je zakon o kmetijsko-gozdarski zbornici in zakon o zaščiti živali. O obeh zakonih je bilo v javnosti zelo veliko povedanega. Stroka se je oglasila in svetovala, celo naj bi koalicija zakona umaknila, vendar žal temu ni tako. Tudi sama sem kot predsednica odbora in kot veterinarka pričakovala, da bo na koncu prevladala modrost in da bojo oba zakona umaknili in spisali nove zakone, tako kot se zakone piše. Torej, danes imamo odbor in najbrž ni nobenega dvoma, da bosta oba zakona tudi sprejeta. Za poslansko skupino Nove Slovenije sta oba zakona slaba, nepotrebna, škodljiva in seveda tudi ustavno sporna. Tako meni tudi pravna služba državnega zbora, ki je dala obsežno mnenje k obema zakonoma in k zakonu zaščiti živali celo zapisala stavek, da ga v procesu sprejema tudi z amandmaji ne bo možno popraviti tako, da bi služil svojemu namenu. Kateremu namenu? Zakon ni pisan za nikogar drugega kot za lastnike živali na eni strani in njim predpisuje, kako morajo z živalmi ravnati, da ne bi prišlo do mučenja, in na drugi strani za uradne veterinarje ali veterinarske inšpektorje, ki bojo morali ta zakon izvajati oziroma ga kontrolirati. Za ene in za druge je napisan tako slabo in na enih delih celo škodljivo, da res je bilo upanje, da ga bojo umaknili. Če najprej govorimo o zakonu o zaščiti živali. Zakon o zaščiti živali je žal napisan brez stroke. Javno je na to opozorila najmanj tri stroke. To je seveda veterinarska, to je kmetijska stroka in tudi pravna stroka, kar je razvidno iz mnenja službe za pravne zadeve pri državnem zboru. Kljub temu se koalicija ne ustavlja. Pripravila je neke amandmaje, s katerimi je kozmetično posegla v zakon, v nekaterih predelih pa celo zakon celo poslabšala. Najbolj nevopijoče je dejstvo, da naj bi nevladne organizacije, ki se bodo njihovi predstavniki 40 ur izobraževali, da bojo oni nadzirali, kako lastniki živali, beri kmetje, ravnajo z svojimi živalmi, ampak oni ne bojo nadzirali samo kmetov, oni bojo nadzirali tudi uradne veterinarje. Oni bojo po tem novem amandmaju celo hodili z njimi na teren, skupaj boste hodili veterinarji in nevladniki, ki jih zdaj oni imenujejo kvalificirani prijavitelji. Torej, moje prvo vprašanje je, kaj je pa potem nekvalificiran prijavitelj? Kajti mi vemo, da je vsak dolžan, če sumi, da gre za kaznivo dejanje in mučenje živali, je kaznivo dejanje, to prijaviti. Torej, hodili bojo z veterinarskimi inšpektorji po terenu in tako amandma, jim bojo lahko dajali prijave. Torej, Joško in Jožica bosta skupaj na dvorišču in eden od teh je inšpektor, drugi je kvalificirani prijavitelj in ona pa bosta na tem kmečkem dvorišču se usklajevala in en drugemu dajala prijavo. Tudi ta kvalificiran prijavitelj bo lahko slikal in bo dal to sliko veterinarskemu inšpektorju. Ne piše pa, da bi mu torbico nosil, ker bi bilo mogoče edino koristno, če bi se na to opredelili. Torej, gre ne samo za zmedo in za nezaupanje veterinarski stroki, gre tudi za hud poseg v inšpekcijski nadzor. Glejte, ker inšpektori, ne glede na to, katere vrste so, tukaj govorimo o veterinarskih, so v skladu
skladu z zakonom o inšpekcijskem nadzoru samostojni. Vendar v tem primeru temu ni tako. Pozor. Ti prijavitelji, to se pravi nevladniki, bojo lahko, če ne bojo zadovoljni z ugotovitvami inšpektorjev in tu je absolutno poseg v njihovo samostojnost, se lahko pritožili tričlanski komisiji. In ta tričlanska komisija bo lahko izdala odločbo, na osnovi katerega zakona že nekega imaginarnega in potem se na to odločbo ne bo mogel nihče pritožiti. Torej, govorimo o nekem virtualnem svetu. Še več, to pa ni virtualno. Veterinarski inšpektori bojo morali nevladnikom prej v 24 urah, zdaj po predlogu amandmaja pa v 48 urah, poročati o svojih ugotovitvah in o svojih ukrepih. Poročati. To se ne poroča za posamezne primere niti lastnemu vodine, še manj pa recimo politiku, kot je recimo minister. O posameznih primerih se noben razen inšpektor ne sme upletati in šele, ko je postopek končan, je dovoljeno, če obstaja sum, da je bil postopek nepravilen, sprožiti nadzor nad tem postopkom. Še veliko, veliko stvari je v tem zakonu, ki dejansko nimajo veliko realnosti z življenjem na kmetijah, je pa treba pohvaliti, da jih je modrost saj srečala, da so črtali ven čipiranje kmečkih mačk, kdor je bil na kmečkem dvorišču, ve, kako je s temi mucami, to pa dejansko sedaj ne bo več potrebno. Torej, za zaključek, tri stroke, ki res nekaj vedo o živalih, o njihovih navadah in o njihovem življenju, torej veterinarska, kmetijska in seveda pravna, ki nekaj ve o zakonodajnem procesu, so bile proti temu zakonu. Koalicija gre z zakonom naprej, kot da se ni zgodilo nič. Glede na to, da imajo večino, bojo ta zakon tudi sprejeli. Pri tem bojo pa prevzeli celotno odgovornost za neustavnost tega zakona in za nezmožnost izvajanja tega zakona. In pri tem se tudi ministrica oziroma ministrstvo ne bo moglo izogniti odgovornosti, ker je skrajno pasivno. Danes namreč nimamo mnenja vlade na ta zakon oziroma na konkretne nove amandmaje. Pričakujemo pa seveda, da se bo ministrica v procesu obravnave tudi izrekla do tega zakona. Drugi zakon je zakon o kmetijsko-gozdarski zbornici, ki šteje samo tri člene, vsebinski je samo drugi člen, ki dejansko omejuje po celi verigi od lokalne ravni do državne ravni, vsem, ki so kakorkoli bili vpeti ali v politično delovanje ali pa so bili v službah na lokalni skupnosti ali na vladnih službah, jim onemogoča kandidiranje v organe zbornice. To je že najbrž samo po sebi, vsem jasno, da je sporno. Sedaj s tem amandmajem sicer nekatere od funkcij omejujejo, da se ne more kandidirati izključno 2 leti, prej je bilo 4 leta. Izločijo ven recimo nadzornike, izločijo ven določene službe v zbornici, ki pa dejansko niso službe upravljanja. Gre seveda za predsednika zbornice, gre za direktorja zbornice, gre za zbornični svet in za upravni odbor. To so tisti organi, ki odločajo, kaj se bo v zbornici dogajalo in ti pravzaprav ostajajo znotraj tega zakona in tako je dejansko, bomo rekli, kmetom, da bomo vsi vedeli, o kom govorimo, v skladu z ustavo seveda kršena njihova najbolj osnovna pravica in če bojo danes tudi glede na mnenje zakonodajno-pravne službe, na mnenje, negativno mnenje seveda, na negativno mnenje profesor Ribičiča, če bojo ponovno sprejeli ta zakon v koaliciji, bojo ponovno šli proti kmetom, žal mi je, večkrat se to dogaja v tej vladi in mislim, da za to res ni nobene potrebe in so kmetje upravičeno
jezni, upravičeno so šli na proteste in mi pričakujemo še nove proteste, čeprav k novim protestom ne pozivamo. Mi kot poslanska skupina seveda podpiramo, da zakon ne bi bil sprejet, če pa bo, pa podpiramo stroko, da da zakon v presojo na ustavno sodišče. Torej, iz tega je jasno, da zakona ne bomo podprli, jasno je pa tudi to, žal, da bojo zakoni sprejeti in da bo pravzaprav narejen grob poseg v pravice ljudi, na drugi strani pa tudi v pravni red naše države. Glejte, inšpekcijski postopki so namenjeni nadzoru, so namenjeni čuvanju življenja, zdravja, premoženja ljudi. Tokrat brez kančka sramu posegamo vanje. Hvala lepa. Ja, jaz bi vprašala, ja, a koalicija ima vendar možnost še tudi kasneje, če ne danes, govorimo o zakonu? Oba zakona sta poslanska zakona, kar pomeni, da so ju spisali in vložili poslanci in v celotnem procesu sprejemanja do zadnjega tretjega branja se lahko odločijo in ga umaknejo. Moram posebej poudariti, da je zakon o zaščiti živali že bil v parlamentu sprejet v prvem branju, ker smo zahtevali opozicijski poslanci splošno razpravo, kjer smo jih želeli opozoriti koalicijo, da nima smisla in jim tudi takrat predlagali, naj zakon umaknejo. Potem je bila tudi javna razprava 12.7. o zakonu o zaščiti živali, kjer so lahko sodelovali vsi, ki se čutijo, da jih zakon nagovarja, to se pravi stroka in predstavniki kmetov, ponovno smo pozivali, naj zakon umaknejo. Tega niso naredili, tudi danes bi ga lahko umaknili, da ne bi, jaz sem malo upala, da morda res ne bomo danes imeli tega odbora in bi lahko z dvignjeno glavo vsi poslanke in poslanci stopili pred kmete. Glede, predlagatelji so vsaj nekateri, tudi pravniki, ne? Pravniki, podpisani so pravniki, zdaj jim je pravna stroka povedala, da ne poznajo pravnega reda Republike Slovenije, vendar oni vztrajajo, ker pač imajo možnost preglasovanja. Kot sem pa rekla, možnost preglasovanja še ne pomeni, da niso odgovorni za svoja dejanja. Zato, spoštovana, dvomim, da bojo zakon umaknili, ker so do zdaj že imeli veliko možnosti in o zakonu je stroka in kmetje oziroma lastniki živali so že svoje povedali, torej ga ne podpirajo. Moje vprašanje, tudi greš o nekog tebe, dve vprašanje imam. Najprej me zanima čisto neka časovnica, dodaj bi se računate oziroma vrjamete, da bo ta zakon sprejet, čisto glede na relativno varno večino. In druga stvar, me zanima, govorili ste, da je zakon po vaši oceni neustavno, razmišljate tudi o pobudi presoje ustavno? Zakon bo verjetno sprejet na prvi seji, to je na septembrski seji, oba zakona. Prvi ne gre, torej zakon o zaščiti živali gre po rednem postopku, drugi je pa tudi po hitrem postopku vložen. Torej konc septembra bomo gotovo da imeli oba zakona. Mi kot poslanska skupina seveda ne bomo dali ustavne presoje, zaradi tega, ker bo to storila stroka. Stroka je večkrat javno, tudi na javni predstavitvi mnenj, pa tudi pri v komunikaciji z javnostmi poudarila, da vkolikor bo potrebno, bojo šli na ustavno sodišče, enako tudi mislijo predstavniki lastnikov živali, se pravi kmetje, za eno in za drugo stvar, kajti oba zakona dejansko posegata v pravico kmetov, tako da sem sama absolutno prepričana, da bo na ustavno sodišče vse za zakon o zaščiti živali šlo tudi predlog za zadržanje izvajanja, ker ga je tako rekoč nemogoče izvajati zaradi tolikšne zmede in zaradi posega v inšpekcijski postopek. Najprej si predstavljate, kako bo inšpektor ob nadzoru nekega nevladnika, ki ima 40 ur izobraževanja na tem področju vodil postopek, gotovo, da noben inšpektor si tega ne bo dovolil. Tako da jaz mislim, da tega zakona ni možno izvajati, tako da sem prepričana, da bojo eni in drugi skupaj složno vložili zakon v presojo na ustavno sodišče, kamor tudi po mojem prepričanju sodi.
Za oba zakona. S tem, da zakon o kmetijsko-gozdarski zbornici ne dotika veterine, ampak govorila sem tudi z njimi in zdaj tako razumem. Veterinarji pa so, torej tudi veterinarska zbornica, izredno to povedala in mislim, da bojo danes tudi na odboru to ponovili. Vsaj meni so to povedali. Samo še eno vprašanje imam in sicer, poleti se je veliko špekuliralo glede na to, da zakon ministra bi naklonjena. Niti ministrica, vse tako je bilo razbrati iz njenih izjav, niti uprava za varno hrano. Veliko se je špekuliralo o tem, da ne bi premijer Golob osebno nekako nagovarjal novomeško inšpektorico, da zasede ta položaj na upravi za varno hrano, da bi postala vede direktorja. Pa me zanima, morda na koncu ta gospa novomeška inšpektorica ni bila imenovana. En kratek komentar pogled na to. Tudi sama je potrdila, da je premijer poklical in ponudil to službo. Glede, vse, kar ste povedali, sem tudi sama iz sredstev javnega obveščanja seznanjena. Kot veterinarka in bivša direktorica sem lahko žalostna, drugače pa kot političarka se samo lahko čudim tej predrznosti premijeja, ki gre kadrirati tako zelo nizko v stroko. Kot političarka se še sprašujem, kje so njegove predvolivne obljube o sodelovanju s stroko, ali je sedaj verjeti njegovim obljubam, ko govori, da bo tudi pri sanaciji posledic poplav upoštevana stroka. Torej, eno so besede, žal drugo so dejanja, sicer je pa popolnoma pravilno, po moji oceni, da tista gospa, ki jo osebno tudi poznam, ni bila imenovana na tako zelo odgovorno mesto, delovno mesto. Vsekakor bi pa izrazila svoje veliko presenečenje in zaskrbljenost, da tako pomembno institucijo, ki je mimo grede varuh potrošnikov in potrošniku smo vsi, ki je varuh tudi živali, da takole koč na vsake 2 ali 3 mesece menjajo glavnega, se pravi menjajo direktorja in menjajo glavnega inšpektorja. To ni dober znak. Meni to diši po tem, da hočejo jih utišati, politizirati. Ne vem, kaj, ni pa to dober znak. Upravo za varno hrano mora voditi oseba z kompetencami, ki se ne boji nobenega politika. In ko politik na njo pritiska in od nje kaj zahteva, mora odstopiti. Jaz bi še vprašala predstavniki društva, v nekateri za zaščito živali, recimo ta društva za zaščito bolnic, so razočarani, ker ste izključeni iz te Veste, če bi se razočaranje merilo po številu društev, potem bi bilo razočaranih 646 društev, ki deluje v javnem interesu na področju kmetijstva. Razočaranje je bilo iz njihove strani izrečeno, vendar je bilo popolnoma nepotrebno. Mi smo, da bi čim bolje lahko tekla debata, namreč na odboru je namenjen odbor poslancem, to ni več javna razprava, javno razpravo smo opravili, smo vabili tri predstavnike društev, ki delujejo v javnem interesu, mimo grede je to omenjeno društvo, ne deluje v javnem interesu na področju zaščite živali, ampak deluje, če boste šli v IPES pogledat, na področju kmetijstva. Na področju kmetijstva jih pa deluje, kot smo rekli, 646. Torej, če se pa oni imeli kaj povedati, so prvo to imeli možnost 12.7., pa je gospa protestno zapustila dvorano, lahko bi pisno poslali ali na odbor ali dali tistim trem predstavnikom, ki so se ostala društva organizirala, pa ste za zavetišča smo posebej vabili 3 predstavnike, se pravi nevladne organizacije imajo skupaj 6 predstavnikov, s tem, da imajo kmetje le 3 svoje predstavnike, pa je Glede, kmetij, ki redijo živali, je v naši državi zelo veliko. Mislim, da jih je, števši tudi kuro, 1 ali 2, 85 tisoč. In ti vsi bi imeli pravico potem priti. Ampak ti drugi so organizirani tako, da imajo svoje krovne organizacije, žal pa nevladniki nimajo svoje krovne organizacije. Morda to kaj o njih pove. A
Ali pričakujete danes od kmetijske ministrice kakšno bolj odločno držo? Od kmetijske ministrice pričakujem, da bo stopila v bran stroki. Absolutno pričakujem.